Vpogled v znanost. Lepo pozdravljeni vsi, ki nas poslušate. Tokrat v študiju pozdravljam izredno profesorico dr. Natašo Ravbar. Pozdravljeni. Lep pozdrav, hvala za povabilo. Vi ste višja znanstvena sodelavka na Inštitutu za raziskovanje krasa, Znanstveno-raziskovalnega centra SAZU v Postojni in izredna profesorica podiplomskega programa krasoslovje na Krasoslovnem študijskem središču UNESCO Univerze v Novi Gorici. Po večini se ukvarjate z raziskovanjem dinamike hitrosti in smeri otoka skozi vodonosnik Kras, a ne v različnih hidroloških razmerah in kako to vpliva na morebitno onesnaževanje. Posebej pa se posvečate seveda razvoju strategij za zaščito kraških vodnih virov, ne. Ni treba posebej poudarjati, pri nas skoraj polovico potreb po pitni vodi dobimo iz kraških vodonosnikov, ne. No, ampak neposreden povod za današnji pogovor nanj pa je objava članka v mednarodni reviji Hydrogeology Journal, kjer ste soavtorica z naslovom Poplave in zadrževanje poplavnih voda v kraških sistemih Sredozemlja. Tam se vas je par kolegov zbralo in na 10 primerih opisalo različne hidrogeološke režime, to se pravi okoli Sredozemlja, od našega Krasa do Dinarskega v Bosni in Hercegovini, Črni gori, potem v Franciji, Španiji in Alžiriji. Predvsem je treba izpostaviti, ne, da recimo se ta članek oziroma njegov opis začne, da so poplave, glede na to, da je to, kako je s poplavami tam, normalen ponavljajoč se naravni pojav, ki ima seveda lahko življenjski, torej potreben, a ne, vidik, kot seveda uničujočega. Pri nas se poplav na Krasu najbolj spomnimo po žledi konec januarja leta 2014, a ne. No, ampak vezano je vse pravzaprav na poznavanje podzemnih razmer. Tako je. Soavtorji tega članka v mednarodni reviji Hydrogeology Journal smo zelo raznoliki, od Nemcev, Špancev, Srbi in drugi iz mediteranskega prostora, namreč nastal je kot rezultat enega luštnega projekta z imenom Karma. Želeli pa smo predvsem povzeti na tem prostoru pomen Krasa in kraških pokrajin, ne samo za vodooskrbo, kot ste že sami omenili, ampak predvsem v luči naravnih procesov in s tem povezanih tudi ujm, konkretno poplav. Namreč za Kras vemo, da vode na Krasu ni, ker že sama kamnina je vodotopna, prepustna in ne omogoča daljšega zadrževanja voda na površju. Ponavadi se padavine, ki padejo, oziroma reke ponikalnice, ki pridejo v stik s Krasom, hitro poniknejo in se potem ta voda podzemeljsko pretaka po različnih jamskih kanalih, ki so med seboj povezani, vendar so lahko tudi različnih velikosti. Proti izvirom. Na robu kraških vodonosnikov potem navadno se pojavijo precej obilni kraški izviri, ki so seveda z vidika vodooskrbe izredno priročni, ker imamo veliko količino vode na enem mestu, vendar so s tem povezani tudi težave, izzivi, kot na primer ste tudi že sami omenili, kakovost voda in pa onesnaževanje. No, zdaj, če se vrnem na to naše skupno delo, pravzaprav povod tega najinega srečanja, predvidevam, je posebno priznanje urednikov revije, ki so naš članek, pregledno delo, uvrstili v 5 najboljših člankov v letu 2024, ki so bili objavljeni v tej reviji, za kar smo pravzaprav zelo veseli in ponosni, predvsem zaradi tega, ker nam da vedeti, da je bilo delo prepoznano
ne samo naš trud, ampak predvsem pomen Krasa za ta prostor in pomen pregleda izzivov in pa problematik, ki se nanašajo na poplavna območja na Krasu, kot pomoč upravljavcem in odločevalcem, kako se naj prostor in pa življenje v Krasu odvija. Omenili ste, v Sloveniji približno polovica države zavzemajo kraška območja, so pa nekatere države tudi, kjer so kraška območja precej večjo površino zavzemajo, naprimer Bosna in Hercegovina ali pa Črna Gora preko 70%, ravno tako naprimer Libanon, Jordanija, velik delež Krasa tudi v Franciji, Španiji, v Italiji, naprimer otok Malta je pa 100% kraški. In v celotnem mediteranskem prostoru Kras zavzema okoli 40%, prav tako izviri, vodni viri prispevajo zelo, zelo velik delež za vodooskrbo. Navsezadnje ogromna mesta na tem prostoru, od Dubrovnika, Montpellierja, Rim, Damask, Bejrut, vsa ta mesta temeljijo na vodooskrbi iz kraških vodnih virov. V teh, kot že omenjeno, 10 primerih, prej sem jih nisem vse naštel, ampak nakazal, se lahko razbiramo prvič različne hidrogeološke pogoje in primerjavo med recimo našim slovenskim Krasom, kjer je izjemno majhna stopnja človekovih gradenj, ki bi zadrževala vodo od umetnih jezov do nekih zamašenih ponorov, recimo, in tako naprej. Skratka, in recimo so primeri, eden je v Španiji, kjer so že pred 100 leti, v 20 letih, gradili jez za načrtovano hidroelektrarno. In seveda, ko so ga zgradili, seveda je začelo tam pronicati skozi in pol na koncu se je izkazalo, da se nič ne da narediti. Ne. In recimo primer v Franciji ali pa v Črni Gori, ker so tudi neki seveda manjše razsežnosti jezovi, je pravzaprav jez, ki nekako regulira dotok vode ob večjih padavinah. Ne. Skratka, tega je precej. Skratka, poskus, da nekako se ukroti propustnost Krasa, kraškega podzemlja, ki je kot goba. Ne. Ko se enkrat napolne, ne more več sprejemati vode in bruhne skozi različne ponore, odprtine različnih velikosti. Ne. Skratka, ta primerjalna vrednost se mi zdi najbolj vredna pri tem članku. Ne. Tako, mi se osredotočamo na več vrst težav, ki se s poplavljanjem voda tikajo na območju Krasa, in sicer, če sem prej rekla, da na Krasu površinskih voda načeloma ni, se pa pojavljajo naprimer na kraških poljih. To so depresije znotraj Krasa, kjer bodisi zaradi premajhnih ponornih kapacitet ponorov in hkrati prevelikega dotoka vode prihaja do poplavljanja. Največkrat v kraških poljih pa pravzaprav pride do dviga podtalnice, tako kot ste prej rekli, to je goba, kjer ko enkrat je vode preveč, ta pridre na površje. Naprimer, na našem Krasu v Sloveniji, na Dinarskem Krasu se to najpogosteje dogaja ob večjih deževjih oziroma včasih tudi v kombinaciji s taljenjem snega, naprimer ob dogodku zloglasnega žledoloma v letu 2014 smo na naših notranjskih poljih imeli kar 2 niza poplav. Eden je bil takoj po žledolomu, konec januarja, začetek februarja, potem se je pa še ponovila situacija kot posledica jesenskega deževja v mesecu novembru. Prihaja do poplav pa tudi na obrobju Krasa, na pokrajinah v stiku s Krasom, in sicer ob rekah ponikalnicah, če
naprimer jame dolvodno ne zmorejo požirati tolikšnega dotoka vode, ali pa kadar izviri bruhnejo preveč vode, da območja dolvodno ne zmorejo drenirati te vode. Tudi takšnih primeri se pogosto pojavljajo pri nas, ravno v preteklih dneh je bilo na primer območje Postojne, se je zgodila poplava zaradi preintenzivnega deževja v kratkem času. No, tudi izviri več primerov, tudi na območju Mediterana poznamo, ko prihaja do tako imenovanega splakovalnih poplav, ko izviri pravzaprav bruhajo in voda podira vse pred sabo. No, takšne primere smo mi želeli izpostaviti in opisati. Kar se tiče Kraških polj, ste že sami omenili, je bilo tudi v preteklosti precej tendenc, ne samo tukaj na prostoru Dinarskega krasa, kjer so kraška polja zelo pogost pojav, tudi v drugih deželah. Omenili ste Španijo, jug Španije, v bližini Malage, konkretno nad območjem Sierra de Libar je prišlo do takšnih težav, kot ste jih opisali, ampak podobne izkušnje imajo tudi kolegi iz bivših jugoslovanskih republik. Kraška polja na območju Hrvaške, Bosne in Hercegovine in Črne Gore, ogromno je bilo načrtov, kako bi ta polja zajezili, da bi se voda potem lahko izkoriščala za pridobivanje elektrike, hkrati pa tudi nekako za blaženje teh poplav, ki se sicer pač vsakoletno pojavljajo, odvisno od hidroloških in pa meteoroloških razmer na naših poljih. Moram poudariti, da so kraška polja v Sloveniji večinoma ostala izredno malo preoblikovana v primerjavi s kraškimi polji južneje po Dinarskem krasu. Primer imamo Cerkniškega polja, kjer so bile že pred drugo svetovno vojno, kasneje pa po drugi svetovni vojni pa resni načrti o tem, kako bi zajezili poplavno vodo, s tem, da so mašili ponore, zazidavali ponore. Po drugi strani so potem bili spet načrti, kako bi to vodo čim prej speljali s polja, da bi lahko površine uporabljali za kmetijstvo. Tako da so gradili potem tunele od Cerkniškega polja proti območjem dolvodno, izravnavali meandrajočo strugo Stržena, se pravi vodotoka, ki prečka polje, da bi čim prej voda odtekla, vendar na srečo te vodnogospodarski težnje niso bile tako zelo močne pri nas v Sloveniji, ker smo le zelo dobro poznali območja in tudi raziskovali morebitne posledice in vplive takšnih odločitev, tako da so potem naši predhodniki, krasoslovci, tudi skupaj z naravovarstveniki dosegli, da se takšnih ogromnih projektov, kot je zajezitev nekega kraškega polja, da so to preprečili. Namreč, če izpostavim naprimer primer Nikšičkega polja v Črni Gori, tam so izvedli ta projekt, da so zajezili kraško polje, pa še marsikatero drugo, vendar zaradi velike prepustnosti območja je prišlo do velikih vodnih izgub. Akumulacijskega jezera se na Krasu ne da kar tako napolniti, samo s pritoki ali pa dotoki, ker sproti pušča, če se tako po domače izrazim. Namreč to so reševali potem z raznimi betonskimi zapolnitvami, jezovi, megalomanskimi gradbenimi projekti, vendar ponekod žal neuspešno. No, vsej ta kontekst propadlih inženirskih posegov v regulacijo kraških polj, je pravzaprav bil skupni imenovalec je pomanjkanje vedenja o tem, kaj pravzaprav hidrogeološki pogoji na Krasu, na kraških terenih in podzemlju sploh so. In ta članek pravzaprav nekako povzema historiat izkušenj
Skratka, poanta je, da je potrebno temeljito preštudirati vse pogoje hidrogeološke, same geološke. Skratka, tukaj je toliko enih spremenljivk, ne, ki je popolnoma nek drug podzemni sistem, kot recimo na medzrnskih vodonosnikih, primer Ljubljansko polje. Skratka, kako bi nekako povzela historiat razmerja med tem, da so oblasti, ki imajo moč financiranja pa odločanja, vi imate pa moč znanja. Ne? Koliko pravzaprav, odvisno kje, ne, upoštevajo moč znanja ali pa prevladujejo kratkovidni interesi, ne vem, nekoga, ki pač ima trenutno denar in si umišlja, da bo premagal kompleksnost kraških vodonosnikov. Torej, temelj vsega načrtovanja in življenja s Krasom je, da ga mi poznamo. In v tem je tudi mogoče naša prednost, ker v Sloveniji, ker imamo res dolgo zgodovino proučevanja kraških pojavov in procesov, ki ga seveda z velikim veseljem delimo tudi odločevalcem in upravljavcem. Moram reči, da v zadnjih recimo 10, 15 ali nekaj takega letih ne naletimo na zaprta ušesa, nas poslušajo in nas upoštevajo, kar je tudi neke vrste priznanje našemu delu in trudu. Seveda pa vedno še obstajajo vrzeli, ki se jih da zapolniti, ampak predvsem to, da mi gremo na teren in pogledamo vse razmere, je pa ključ, ker tudi vsako območje je zgodba za sebe, je individuum in je težko prenesti en recept iz enega območja na drugega, kot da bi kopiral. Vedno je treba pogledati vse te robne pogoje, ki neko območje definirajo. No, povrniva se k temu članku oziroma njegovemu aspektu zaščite vodnih virov na Krasu. Čeprav seveda ta članek se koncentrira na poplave, ne? Ampak en hakelc, ne, po domače povedano, je pri posledicah hudih poplav zaradi padavin na Krasu. Namreč, če se vir onesnaževanja, kadar je sušno obdobje, spusti v podzemlje, dolgo časa ne vemo, da je to res, ker pač takrat to stoji, ne. Ko pa se pojavi deževje, sploh če je močnejše, se pa šele vidi, kaj je ta Kras, ne. Ker se pač potem to sprosti z količinami vode, z veliko hitrostjo in tu je povezava z duhom zakona, ki ureja vode, a ne. In temi spremembami, rekli ste, da so zakonodajalci oziroma te, ki odločajo nekako v zadnjem 10-15 letih, da upoštevajo, ne. Ampak vprašanje, ne, vi ste pred dobrim desetletjem razvili tako imenovani slovenski pristop, alternativno metodo za zaščito kraških vodnih virov, ne, ki je zelo kompleksen in ste ga kot takega potem svetovali našim, da bi nekako tudi zakonodajalec, bi rekel, bolj podrobno opredelil, koliko je od tega bilo haska v tem obdobju od nastanka tega pristopa. Zdaj, po mojem vedenju, da bi ta pristop bil, ki je uradno sprejet kot orodje v praksi, kot orodje za zaščito kraškega vodnega vira, ne poznam takšnega primera. Je pa tudi res, da vsaj po mojem mnenju postopki, ki potekajo za zaščito posameznih kraških vodnih virov v Sloveniji, se zelo počasi odvijajo. Jaz verjamem, da je to dolgotrajen postopek, vendar od tega, kar je bil zakon o vodah sprejet in s tem tudi uzakonjene pa dopolnila, ne? In dopolnila potreba po tem, da se kraški vodni viri zaščitijo. No, po mojem mnenju bi se dalo to malo bolj efektivno pristopiti k temu. Kar ste pa prej omenjali, se pravi Kras
kot sam, če je neko stabilno, rečemo temu, hidrološke razmere, pride do onesnaženja. To onesnaženje sicer zelo hitro ponikne lahko v podzemlje, vendar, ker je očem skrito, pravzaprav tehnik, načinov, da bi sanirali takšno onesnaženje, je potem zmanjka, takšnih ni, ne, tak je na primer bil primer razlitja kerozina nad Rižanom pred par leti. Skratka, ta kerozin je poniknil, mi nismo vedeli, kje je, ali potuje proti izviru, a je se kje v skladišču. Skratka, potem je edina metoda, da se opazuje, zelo natančno monitoring izvede, kje bi se ta onesnaževalo lahko pojavil po našem vedenju in ukrepa takoj, ko do tega pride. Mi smo zdaj recimo naredili še en korak dlje, in sicer smo tudi na primeru izvira Malenščice, ki je primarni vodni vir za občini Postojna in Pivka, predlagali tudi, kako ukrepati, da bi mi za zgodnje opozorilo onesnaženja lahko prišli do tega in kako potem ukrepati, vendar to smo res se da narediti na konkretnih primerih. Spet se bom ponovila, kar sem že prej rekla, zelo težko kopiraš in preneseš na sosednji izvir, ker se tudi dogaja, da dva bližnja izvira se ne obnašata enako, lahko dobivate vode, se pravi prispevna zaledja sta drugačna in tako naprej, tako da tukaj so zopet te individualni pristopi. Skratka, ne bom rekel, da opravljate Sizifovo delo pri zaščiti, pri zakonski in kompleksni zaščiti kraških vodonosnikov. Voda je pač osnovni vir življenja, ne. Je toliko pomembna, upam, da boste pri tem bolj uspešni kot nemara do slej pri tistih, ki odločajo. Hvala za prihod v študijo in debato o tem članku in kontekstu poplave in zadrževanje poplavnih voda v kraških sistemih Sredozemlja. Doktorica Nataša Ravbar iz Inštituta za raziskovanje krasa ZRC SAZU v Postojni. Hvala lepa, mi je bilo veselje klepetati z vami. Ta pogovor pa sva pripravila za mešalno mizo Jernej Boc, pred mikrofonom pa Goran Tenze. Pogled v znanost.